You are filming now? Yeah. Sorry. Ulogste vilka bit. Kole družba. Dolžen sem vam eno, dolžen sem vam v bistvu tri intimne osebne stvari. Povedal bom sem eno, malo bolj intenzivno. Ker imam ob sobotah oddaje, imam malo bolj pospešeno prebavo. Kar pomeni, da posledično v nedeljo praktično nimam prebave. No, danes je že ponedeljek. In kljub temu, da je ponedeljek in da sem spil že dva kofeta, pojedel dva avionska obroka, da imam resen rajze fiber, še zmer čakam in po mojem bom še naprej čakal, ker tole enostavno ni zame. Ne bo to namesto epiloga.